Tekom dogodka smo prejeli nekaj vprašanj in nekaj komentarjev. Prosila bi Lovrenca in pa Lučko, da sprejmeta status panelista, zaradi tega, ker imamo tudi za njiju nekaj vprašanj. Dokler pa jih nimamo z nami, bi jaz začela to razpravo z komentarjem, ki je namenjen doktor Hock. So, Dr. Hock, we have a comment from our audience for you, and it goes like this. I'm building this same system in my house in Dob near Domžale. Nice to hear you are doing it on a large scale. Could you comment this, please? I look forward to meeting the person who wrote that. I think her name is Polona. In Australia, of course, we've been doing homemade versions of the Shink to See forever because we live in a drought-stricken country. So I'm excited to hear that someone in Slovenia might also be trying to produce this product, because it is a really sensible system. And if we can introduce it into places all over Slovenia, the water savings economically and environmentally are huge. So thank you. I think her name was Polona. I look forward to meeting you. I'll be back in Slovenia in February. So let's get in touch. And also, of course, I would like to get in touch with Patricia Mozetek at the Marine Biology Station. All the papers here today were in Slovene, but some of the slideshows were excellent, and I was able to follow a lot of the material. But I think there's a very close connection between the research that's been presented in these two sessions. People were talking about the nine planetary boundaries. The gentleman who spoke after me, it was great to have him explicate that, Paula. I'm excited about, I think this is a fantastic symposium, actually, and thank you to the organisers, because it's brought together some really good science in an interdisciplinary way, which is kind of new for Slovenia. So hvala for having me. Thank you. Zdaj pa kar nadaljujemo. Naslednje vprašanje je za profesor Kajfež Bogatajevo, in sicer ga bom kar prebrala. Kaj lahko naredimo, da spoznanja znanosti čimprej implementiramo v zakonodajo, ki bi nam omogočila dosego podnebnih ciljev? Ja, pozdrav še enkrat. Hvala za tole vprašanje, ki je seveda tudi moje vsakodnevno. Ne? Seveda nekaj je, da se aktiviramo. Ne? Gre za dejansko politično aktivacijo na različnih nivojih, podobno kot so naredili mladi za podnebno pravičnost, ampak ne gre toliko za protestiranje, kot dejansko za udejavljanje vseh tistih pravic, pravzaprav, ki jih imamo. Ne? Veliko krat dobim občutek, da se razne civilne inicijative pojavljajo, ko je že prepozno. Ne? Takrat, ko so pa plani razgrnjeni, pa ko je javna obravnava, pa večinoma vsi molčimo, ne? Ali pa se ne udeležujemo tudi podobnih priložnosti, kjer bi se nas glas slišal. Ne? Zdaj le je že zelo pozno in na svojo stran jaz mislim, da bi morali pritegniti tudi gospodarstvo, ker žal bolj kot znanost, ne? Posluša politika gospodarske subjekte, ki se jih zdi, da vplivajo bolj na razvoj. Ne? Tukaj je veliko posluha, ampak kar premalo se mi zdi, da smo znanstveniki z njimi povezani. Nekaj pa je, kot rečeno, gibanje mladih, ki lahko neko okvirno gibanje, kamor se lahko preodločimo tudi ostali. Ne? Tukaj ni ekskluzive, da je samo to za mlade, ne na zadnje, mislim, da bi to sodelovanje z večjim pritiskom na odločevalce tudi obrodil več sadov. Ne? Pa seveda priložnosti, kot je danes. In takih priložnosti je še več. Ne na zadnje, na marsikakšnem znanstvenem srečanju ali pa tudi na srečanju civilne družbe. Ne? Lahko sprožimo to debato. Ne? Recimo jaz na včeraj na turističnih dnevih, ne? Kjer je bila, pač tam so bili vsi turistični delavci, ki bi radi bili zeleni, recimo. Ne? Imamo zeleni turizem, v resnici pa nihče niti ne meri, kakšen obličen otis imamo, niti kako hoteli delujejo, kako
Ne, da tam pač to sprožiš, da nekako skušaš ljudi, ki niso slabo namerni, ampak se s tem ne ukvarjajo, aktivirati. Ne. Vsak od nas ima to možnost večkrat na dan, v civilni družbi ali pa preko profesionalnih kanalov. Hvala lepa. Zdaj pa bi kar predala besedo Timoteju. Ja, jaz bi se tudi zahvalil vsem panelistom za izjemno zanimiva predavanja. Thank you also to Professor Dr. Hawk for her very interesting and inspiring talk. Jaz imam vprašanja za svoje kolege dol na morju. In sicer bi kar začel z Matjažom, torej dr. Ličar. Predstavil si različne scenarije, kaj se lahko zgodi. Zdaj me pa zanima, ne, kakšni so še poleg drastičnega zmanjšanja izpustov ukrepi za preprečevanje ali pa blaženje dviga morja? Jaz predvidevam, da so neki infrastrukturni posegi možni, ampak zdaj seveda so tukaj neke ekonomske računice v zadju, kaj se bolj splača. Hvala za vprašanje. Seveda, odzivi so, mislim, možni odzivi so seveda, grejo nekako v dveh smereh. Ne. Eno je razogličenje, čim hitrejšnje razogličenje, kar se tiče preventive oziroma kar se tiče odpravljanja vzrokov, se mi zdi, da je to edini ključen ukrep. Na drugi strani imamo pa seveda preventivo pa prilagajanje. Ne. Se pravi, preventiva pomeni to, kar si že omenil, recimo infrastrukturne posege. Ponekod vem, da probajo recimo tudi, spet, jaz nisem strokovnjak za to, ampak prilagoditve se daj recimo pa preventivo izvajati na zelo različne načine. Ne. Nekje recimo se je izkazalo, da so mangrove zelo koristne v obalnem pasu, da imajo celo vrsto pozitivnih posledic. Ampak verjetno, ko imaš dovolj velik dvig, ne, na to ne moreš več računati. Tako da v principu to pol pomeni seveda barijere, jezove in tako, nasipe. Kar se tiče pa financ oziroma ekonomskega vidika, je pa nekako tako, da absolutno ni nobenega dvoma, da bo, če ne bomo nič naredili, ta problem postal popolnoma neobvladljiv, tudi ekonomsko. Tako da šparati na preprečevanju oziroma na zaščiti obale je po moje zelo kratkoročna strategija, ki jo bomo izjemno, izjemno drago plačali v prihodnosti, praktično z gotovostjo. Hvala. Zdaj pa gremo k profesor Lipeju. Eno vprašanje, ki se mi je pojavilo, je namreč, če so določeni organizmi izginili ali pa se težko spopadajo z spremenjenimi razmerami, ki smo jim priča, čeprav, če obstaja dovoljšna genetska pestrost, lahko pride do prilagoditev celotnih populacij. Me zanima, kakšen je potem sploh nekak smisel, da se trudimo in naseljujemo organizme v okolje, ki jim itak ni prijazno, razen če pač naseljujemo genetsko bolj prilagojene osebke, nekako, kakor je na koncu tudi profesor Novakova predstavlja za trto. Torej tukaj treba biti previden. Ne? Previden že zaradi tega, ker jaz sem se že v preteklosti pač soočil z nekim zarečenim rekom. Rekel sem, da so nekatere vrste morskih psov izginile iz Slovenskega morja, bile so zelo pogoste, to so bili sklati, še pred 100 leti je bilo to okolje Slovenskega morja morda najbolj bogato, s to vrsto sploh, temu reči Tržaški zaliv, da bo bolj jasno. In jaz sem ga že, bom rekel, prekrstil, da je pač izumrla vrsta, pa se je izkazalo v zadnjih letih, da se vrača. In imeli smo celo pogovore, da bi to vrsto naselili iz Kanarskega otočja, ker je pač pogosta. In v bistvu v tem času me je pač situacija popolnoma demantirala in sem vesel, da sem se zmotil in da ni nujno, da neka vrsta, za katero mislimo, da je izumrla, dejansko izumrla. To je vseeno pač treba biti previden.
So pa, torej, drugi del vprašanja se pa nanaša na to. Jaz mislim, da moramo, čisto vsi poskušati narediti, kar lahko. Mi nimamo tako hude situacije, vsaj kar se tiče morskega dela, kot recimo Zahodni Mediteran. Zahodni Mediteran ima hude posledice. Izginjajo morski psi, izginjajo skati, izginjajo torej rjave alge, izginjajo morski travnik in tako naprej. Ne? Mi to še imamo in zato pravim, da dajmo to poskusiti reševati, ker je to veliko lažje ohranjati in bolj poceni, kot karkoli vračati. Ampak ker smo pa videli, kaj se dogaja na Zahodu, in kot veste, verjetno dobro poznate tudi negativno zgodbo z leščurjem, ki je povsod izginil, no mi ga še imamo, je pač pristop, da poskušamo pilotno, eksperimentalno gojiti te stvari in dokazati, da to možno, zelo pomembno. Zato, da bomo tiste kolege, ki so na Zahodu, lahko na ta način spodbudili, da bodo naše izkušnje uporabili pri svojem delu. Po drugi strani pa, jaz vidim ravno v tem naše poslanstvo. Ne? Torej, mi smo lahko raziskovalci, lahko raziskujemo probleme, pojave, dogajanja, epizode in tako naprej. Ampak je prav tudi, da razmišljamo, kako stvari pač popraviti, kako stvari rešiti, kako stvari omiliti. In kljub temu, da so marsikateri skeptiki, ki se pojavljajo, zakaj bi to počeli, jaz mislim, da je prav, ker jaz vidim to razsežnost podnebnih sprememb še vedno, bom rekel, ob čedalje večjem zavedanju javnosti še vedno rešljivo. Če dam samo primer. Zdaj imam neko raziskavo na nekih morskih psih in ti morski psi so se izkazali za zelo redki, ampak za pomočjo citizen science, torej ljubiteljske znanosti, smo ugotovili, da te vrste morskih psov so zelo pogoste in da daleč od tega, da je bila redka, ampak je poznavanje zelo, zelo slabo. Torej, prvi in glavni argument je, dobro poznavanje. Če dobro poznamo, potem se lahko lotimo problemu reševanja in tudi omilitve. Govoriti na pamet, da neka vrsta je izginila, neka vrsta je v nevarnosti, podnebne spremembe pač povzročajo določene škode, so nevarne, ker v bistvu ne prinesejo nič kaj pametnega. Za vsako stvar je treba imeti argumente, ker če so argumenti, potem tudi ljudje, tudi splošna javnost temu veliko lažje verjame. Vsi morajo pač videti kristalno, jasno, transparentno, in potem je odločitev ali pa sprejetje takih argumentov bistveno lažje. Ok, najlepša hvala. Zdaj pa gremo še k kopenskim oziroma sladkovodnim sistemom, celinskim sistemom. Torej imamo vprašanje za Natašo. Predstavljala si res veliko pestrost in tudi veliko v bistvu število endemitov v slovenskem krasu predvsem. Pa me zanima, a imaš kakšno idejo ali pa kakšen nasvet za odločevalce, ker prvo vprašanje je seveda, a je kras iz vidika biodiverzitete pri nas primerno zaščiten in kako bi to pestrost nekako unovčili kot neko prednost Slovenije. Te ne slišimo. Hvala za vprašanje, Timotej. Se slišimo? Vprašanje, ki si ga postavil, je bolj naravovarstveno. Sama sem raziskovalka, ampak bom poskušala vseeno odgovoriti. Kras, kot sama vidim, pa poznam zakonodajo, je zaščiten z vidika v okviru Natura omrežje, ki ščiti človeško ribico in z vidika habitatov. Ta schema pa ne vključuje vseh ostalih organizmov, ki tudi živijo v podzemlju in tudi upravljanje z vodami, vodna direktiva se ukvarja samo s površinskimi vrstami, ne pa s temi, ki so prihajajo iz podzemlja v stik s površinskimi. Tako da tukaj je neka luknja v varstvu podzemne biodiverzitete, ki bi bilo treba nekako premostiti, nekako povezati te stvari. Definitivno kras je zelo ogrožen zaradi dobre povezanosti s površjem in je treba še razvijati pristope, kako te podzemne vire varovati, predvsem z vidika točkovnih onesnažen.
ne vem, ali sem odgovorila na vse vprašanje, ali sem še pozabila. Ne, mislim, da je v redu. Hvala lepa. Tako, ok. Mislim, da če ni vprašanj več iz publike, glede na to, da se... Ja, a lahko jaz, Timotej, samo prekinem. Jaz sem dobila preko telefona eno vprašanje. Ne vem točno, ampak komentar, ne ravno bolj kmetijski, pa mogoče pač gre za to, da imamo redne izgube v sadjarstvu zaradi pretoplih zim, ne, ker se vegetacija prezgodaj razvije. Pojav slane ali pa nizkih temperatur pa ni nekaj, kar bi se pomaknil naprej, ampak ostaja približno konstantno. Ne, in imamo bistvo znižanje pridelke in seveda kaj nares, ne, kakšno prilagoditev. To je tako res globoko, tudi gospodarsko, ne, vprašanje. Mi smo bili izvozniki sadja, ne, pa danes pa pravzaprav ne moremo pokriti niti svojih lastnih potreb. Tukaj ni nekega zelo jasnega odgovora, kako prilagoditi. Sigurno so pozne sorte, a ne? Sorte, ki so nekud bile pozno, tiste, ki se ne bi toliko razvile. A ne? Zdaj se da te pozne sorte, tako imenovane, kakšen je njihov intenzivnost pridelka, ne vem. A ne? Druga seveda stvar, ki pa je, je pa res izbira mikrolokacije. Tukaj le pogosto se je pozabil na izbiro lege, a ne? Kje so sadovnjak na nekem mogoče bolj dvignenem terenu, manj izpostavljenem jezerom hladnega zraka, kako postaviti. Tako da ja, te umejitve ali pa neko znanje, mogoče iz preteklosti, ki je bilo pozabljeno, bi prišlo prav. Ne? Je pa to en tipičen primer dejavnosti, za katero, kot rečeno, ni rešitve. Ne? In mi se bomo morali sprijazniti žal v gospodarstvu, tako kot recimo smučarija. Ne? Smučarija je tudi eno tako zadeva, ki je na nižjih lokacijah izgubljena, ne, in moramo pač reči temu z Bogom. In to je težko, ne, in tukaj pa so potrebne tudi bolj dolgoročne socialne politike, politike prilagajanja, ko nekaj ne boš mogel prilagoditi. Ne. Tako da to je ena debata, ki jo tudi nimamo pri nas. Ne. Kar mislimo, da bo šlo vse po starem, pa žal za nekatere ne bo šlo. Ne. In te določitve sprejeti pravočasno naprej, postopoma, ne, tudi voda bo zalila kaj, ne, in ne moramo šti imeti hotela na obali, ga bo treba premakniti ali kar koli naresti in to, če narediš pravočasno, postopoma, ne, je to neboleče, ne, čez noč bo pa to hudo. Toliko mogoče komentar. Hvala lepa. No, tako zdaj smo prišli do ure, ko bi mogli razpravo končati. Najlepša hvala še enkrat še iz moje strani vsem, zdaj pa še besedo predajam profesorici Lah Turnšek. Ja, želela bi najprej, da se zahvalim za tole zanimivo dopoldne tako vsem govorcem, kakor pa tudi številnim poslušalcem, za katere smo videli, da nas poslušajo in še več, da jih tematika zanima in postavljajo vprašanja, ki bodo verjetno še pereča še naprej in bodo postavljali tudi v nadaljevanju našega simpozija. Zaključila bi s tem prvi del, torej prvi dopoldanski del, kjer smo videli veliko, slišali in videli veliko novega, veliko dobrih in veliko slabih novic. In kakor je rekel tudi Lawrence Lipej, vsak mora narediti, kar lahko. In nekaj, kar lahko tudi še naredimo, je, da poleg teh novic in kako preprečiti vzroke klimatskih sprememb, podnebnih sprememb, lahko naredimo tudi to, da preprečujemo širjenje lažnih novic. Tudi to področje ni neobčutljivo za te novice, zato je to še tudi ena dodatna naloga, da preprečimo pač besede, kakor, ah, saj se nič ne dogaja, saj to je normalen pojav v naravi. Tako da hvala lepa in vidimo se zopet v dveh popoldne.